kratko povedala pravzaprav tole, kar smo slišali. Sliši se pravzaprav precej grozljivo, ne, kaj nas čaka, ampak dejansko danes se zgražamo nad trgovino z belim blagom, ne, se zgražamo nad trgovino z organi, vendar po tem zakonu in po tem, kar sedaj poslušamo, se nam pa dejansko obeta trgovina z otroci. Torej, mi bomo kupili otroka, ne vem, blond lase, modre oči, fantek, deklica in tako naprej. To je realno, ne? Mi se danes si rečemo, to je neka fikcija, to ne mogoče, ampak tudi pred mogoče 20 leti, ko smo se pogovarjali o teh stvarih, smo rekli, kaj tacka je nemogoče v Sloveniji, da se bomo mi danes pogovarjali o teoriji spolov. Jaz bi morda prosila sogovornika, da bi na kratko pa poenostavljeno povedala, kaj pravzaprav je ta teorija spolov. Ker morda to ni najbolj jasno. Mi sedaj poznamo spol moški, ženska. Ta teorija spolov uvaja več spolov, torej poznamo moški, ženska, lezbika, homoseksualec, transvestit, transseksualec in še vrsto drugih spolov. In to, kar smo sedaj slišali, pomeni, da bodo otroci, ko bodo spočeti v spojek, ne, če smo prav razumeli, se bodo skozi svoj razvoj otroštva odločali, kaj bom. Ne kaj sem, ampak kaj bom. Ker čutim, ne vem, kot moški bom fantek, ker čutim kot ženska bom ženska, pa bom 5 let morda ženska, pa mi ne bo več všeč, pa bom potem naslednjih 5 let moški. Glejte, to vnaša dejansko eno zmedo v našo družbo, pa ne samo to. Predstavljajte si, da otroci živijo v taki družbi. Otroci, ki potrebujejo, kot smo že slišali večkrat, mamo in očeta. Potrebujejo materinsko in potrebujejo očetovsko vzgojo. In taka vzgoja bo postala na nek način, kaj ne rečem, nenavadna. Mi bomo postali nenavadni, ker imamo otroke, ker imamo moža, ker imamo ženo in temu, ne vem, če vsi ljudje to pravzaprav razumejo. In jaz upam, da s takimi pogovori in s takimi debatami, da bomo razsvetlili tudi svoje sosede, svoje sorodnike in da jih bomo res povabili, lahko že tudi, mislim, da jutri ni več predčasnega glasovanja, da je danes zaključeno, tako da je potem samo še v nedeljo volitve, referendum. Mislim, da so bili, da je torek, sreda, četrtek, trije predčasni dnevi. Ja. Torej, jaz bi prosila morda še za majčkeno osvetlitev te teorije spolov, pa morda potem tudi kakšno vprašanje, pa kakšen odgovor. Sej tukaj vas moram razočarati. Jaz nisem strokovnjak za to ideologijo, bi pa morda, ne glede na rezultat referenduma, vam priporočal, tudi sam sem se pravzaprav največ naučil prej imenovane gospe Mojce Makrič, doma iz Ljutomera, in kot rečeno na eni od rimskih univerz bo doktorirala v kratkem iz teorije spola. Ja, v bistvu gre za to, da je spol družbena kategorija in pravijo tudi, da je to pravzaprav nek tekoči pojem, ne tekoč kot tekočina, ampak da teče. To pomeni, da si ga vi kar zbirate. Enkrat ste moški, potem ste ženska, potem niste nič, potem ste oboje in tako naprej. Zato je težko razumeti, ne? Ampak ta zadeva pa potem gre naprej do neslutenega razvoja družbe, na katere grozljivosti je nakazal že moj dragi kolega Andrej, ko bomo, ker medicina je dejansko danes zelo visoko razvita, ampak bomo lahko imeli neka, oprostite zdaj, kako se bo to imenovalo, jaz ne vem, neka gojišča otrok. Trg, to bo biznis. Bog ne daj, mi je grozno v tej smeri razmišljati, ne? In to pa je seveda že res, ne? To je Andrej pokazal, realni dokument, kjer se podpiše starš 1 pa starš 2, samo odločiti se morate, kjer je, ne? To obstaja na šoli.
Rovte so precej daleč od Ptuja, mogoče ste brali kaj, ali pa niste, ker so mediji takšni pač, kot jih imamo. Kaj se tam dogaja na ptujski gimnaziji? Ker je ravnateljica sicer mama geja, sin je gej, ampak zdaj cela gimnazija mora hoditi, gledati neke filme o ljubezni med lezbikami, drugi dan ljubezen med geji. In to zdaj futrajo s tem, seveda tudi 18-letniki, dijaki, maturanti, imajo že volilno pravico in jih manipulirajo z ljudmi. Zdaj, kako sem slišal, hvala Bogu mi en od očetov, od dijakinje te gimnazije rekel, da pa je zdaj ta zadeva kontraproduktivna in da so se dijaki obrnili proti, najbrž tudi starši. In zdaj ta ravnateljica pravzaprav poražena na celi črti, tako da bodo šli in bodo glasovali proti, ker se jim je obrnilo vse skupaj. Zdaj, to tudi, jaz pravim, da mi se pogovarjamo, jaz nočem zdaj na silo, da vi glasujete tako, kot jaz mislim, da je prav. Tu jaz spoštujem tisto svobodo v najširšem krščanskem smislu. Svoboda. Ampak, še enkrat, svoboda hodi skupaj z odgovornostjo. To je tako kot objekt in senca, pa človek in njegova senca. Gospa, vi ste prej omenjali zakon o organizaciji in financiranju izobraževanja, tako imenovanje ZOFI. Vi veste, da je ta zakon Ustavno sodišče spoznalo letos januarja, da je neustaven. Zakaj? Zato, ker 3 slovenske osnovne šole, samo 3 imamo, 450 je pa še ostalih, javnih. Čeprav jaz razumem, da je to vse javni šolski sistem, ker vse osnovne šole, tudi te 3 zasebne, ena je Montessori, ena je Waldorfska, ena je pa Alojzija Šuštarja v Zavodu Svetega Stanislava. 3 imamo, mi smo tu svetovne rekorderje, tako malo jih imamo, svetovne rekorderje smo. In zdaj sem vesel, da je moj nekdanji kolega poslanec Anton Kokal iz naše stranke in njegova žena in Zavod Svetega Stanislava so vložili zahtevo za ustavno presojo in Ustavno sodišče je reklo, ja, obvezne programe od države požegnane mora država financirati 100% tudi v zasebnih šolah. In zdaj seveda je naložilo Ustavno sodišče vladi, da to neustavno sanira v enem letu. Kmalu bo januar. Pa vlada ni naredila nič. Zato so naši kolegi iz Slovenske demokratske stranke vložili novelo zakona in koalicija in levo krilo opozicije je našlo 1001 razlogov, kako nas je, oprostite, celo popluvalo. Kaj je govoril oni Miha Koretič, da to malo se reče. Sovražni govor je seveda eklatantni primer sovražnega govora. Ampak če bi mi bili pametni, potem če mi z Andrejem želiva ustanoviti osnovno šolo, naprimer, torej zgradiva telovadnico, menda je to zdaj tam nekje kakšnih 5000 kvadratnih metrov, to je od 5 do 6 milijonov evrov, po tam malem. Recimo, predpostavka, da mi dva to mava, država bi morala nama ploskati, da sva taka butla, ker vlaga v zidove, ker tu nazaj ne dobiš, ti navadno vložiš v nek proizvodni objekt, da nekaj proizvajaš in potem ta denar dobiš nazaj. In jaz pravim, da moramo mi vlagati v software, v programe, v učitelje, ne pa v hardware, ne pa v zidove. Vse naša država nima denarja in še dolgo ne bo imela, dokler bo tako zadolžena, kot je. Ampak ne, levaki pravijo, ne, vse mora biti javna šola. Zakaj? Ja, zato ker je tam ena od osnovnih šol, tudi osnovna šola Alojzija Šuštara in to je matra. In zdaj mislijo oni, da mi tam zdaj ne vem kaj učimo, oziroma da ne vem kaj učijo. In zaradi tega še ni te novele zakona, ker čakajo, kaj se bo zgodilo na referendumu. Ker potem bodo v ta zakon zapakirali še to, kar želijo zapakirati. To je hinavščina na 10. potenco. Zakaj je gospod Miro Cerar tako hitro želel do papeža?
Zanimivo, vsi levi predsedniki vlad hočejo takoj s komolci do papeža. Ne. Se potem pokažejo doma, mi smo papeški. Pa kaj ste vi papeški? Vi ste barabe. Ne? Ko je prišel od papeža, pa je podprl ta zakon. Zdaj bi ga rad videl junaka, zdaj naj gre k njemu. Pa naj papežu razloži, zakaj je to dobro. Zdaj pa ne bo. Jaz tudi mislim, pa si ne želim neke politične nestabilnosti. Jaz mislim, da se tu Miro Cerar zašil, da je to začetek njegovega političnega konca. Se vidite, front se odpira, vsak dan se kakšno fronto odpre. On ima srečo, da ima tako korektno opozicijo. Smo premalo glasni. Res. Danes smo imeli na inštitutu Janeza Evangelista Kreka, na naši sedežu naše stranke, smo gostili gospoda magistra Nagliča kot predstavnika RKC-a, Rimokatoliške cerkve, in bil je tudi paroh Boškovič, predstavnik pravoslavne cerkve, škof evangeličanski Geza Filo se je upravičil, ker se je prehladil. Geza Filo je še v Mugle. Prehladil se je, no? No, in paroh je perfektno rekel, gledajte, to sploh ne, ta zakon, to sploh ne bi smela biti tema. Naša tema bi morala biti to, kako imeti več otrok, kako vzgajati več v mlade, več veselja do življenja, več otrok. Mi bomo izumrli, Evropa izumira. In zdaj, če gledamo čisto tudi z ekonomskega vidika, ne, mi potrebujemo tudi več delavcev. Zdaj spomnim, Andrej je delal skupaj na ministrstvu z še drugim Andrejem, doktorjem Bajukom, in Bajuk je rekel, moramo družine podpirati. Jaz sem finančni minister, ne nazadnje so to tudi davkoplačevalci. Ja, seveda. Evropa se prazni. Zato najbrž Merklova potrebuje 1 milijon delavcev. Samo kakšni. Ja, sem veleposlanico spraševal, pa sem rekel, čakaj malo, slišim, da jih je morda 15-20% sposobnih za delo takoj. Je nemška veleposlanica rekla, ja, za 5 let pa se bodo naučili. No, bomo videli. Prej je bilo govora tudi o pouku, o našem osamosvojitvenem procesu. Jaz sem prav v lanskem letu šel raziskovati, to je zdaj čisto druga tema, se pravičujem, ampak to moram povedati. Sem šel raziskovati, oziroma naročil sem našim strokovnim sodelavcem, da pogledajo, kolikokrat na maturi se je pojavilo vprašanje glede naše osamosvojitve. Torej, slovenska pomlad, osamosvojitev, vojna za Slovenijo in tako naprej. In seveda, vse te maturitetne pole iz predmeta zgodovina na gimnaziji, to je vse javno dostopno. Šele leta 2013 se je prvič pojavilo vprašanje vezano na slovensko osamosvojitev. In to eno vprašanje. In potem leta 2014 se je pa dodalo še vprašanje, kdaj je Slovenija vstopila v NATO in EU. Da si predstavljate. In res je to, kot je kolega Andrej rekel, o tem se naši otroci, osnovni šola in dijaki učijo tam junija, ko že imajo vsi možgane na počitnicah. Se vidite, kako se relativizira slovenska osamosvojitev. Jaz sem zdaj posebej, se me dotaknilo, ko so polkovnika Popova, ki je haral tam po Radgoni. Jaz sem ga čakal pod mostom na Muri z raketnim metalcem, pa se je izognil in šel v krog. In on je zdaj rehabilitiran. Tako grejo te zadeve v naši državi. Tako da, ja, več nas mora biti sorodno mislečih, pa ko je referendum ali pa tudi ko so volitve, je pač treba se dvigniti pa iti, pa dati svoj glas. Ampak zdaj tako, da ne bom zdaj delal tukaj reklamo za Novo Slovenijo, pa upam si reči tudi ne za SDS, pa ne za pomladne stranke. Jaz sem bil na mnogih podobnih srečanjih, pa sem rekel, če vi ali pa vaši sorodniki, ki jih boste nagovarjali, da naj grejo na referendum, pa naj obkrožijo proti, če ne zmorejo voliti pomladnih strank,
potem vendarle naj zdaj gredo na referendum. Tu ne gre za volitve v državni zbor. Naj gredo in da jih to prosim, da vas to prosim, tudi, kako narečem, v imenu 25-letnice slovenskega plebiscita.